isti kot mi, samo so natančni. Samo natančen moraš biti, natančen pa gre, ne. On si vzame čas, pokaže tudi petka, če je treba, ko rečeš, da veš, pa zahteva, ne, samo natančen. In ker smo bili v Beli krajini, je bilo za pričakovati tudi primerna vina, ki sodijo k hrani vzhajajočega sonca. Zato je poskrbelo vinarstvo Dolc. Vas je kaj presenetilo vabilo, da bodo vaša vina uvrščena med japonsko hrano? Lejte, presledno meni, ker smo z Andrejem to načrtovalo že od samega začetka, en večer dolskih vin, niso pa vedelo, kakva kuhnja bo zaven, in ko je rekel, da bo to japonska, sem rekel, zakaj pa ne. Jaz sem tako in tako pripravljen na razno razne izzive in dlje, ko gremo po sveti, bolj zanimivo je. Je možnost tole tudi, da vzpostavite stik, če ga seveda že nimate z japonsko in seveda tudi trgovanjem? Lejte, v današnjem ceti, ko je cvet, popravi ena vas, je zaželjeno, da viš čim dlje posveti svojim vinom. Naše vino do Japonske še ni prišlo, vse kaj bi jazno, možno, da je kakva flaža zalutala. Bilo pa veliko veselje, da lahko tudi tanke predame. Kaj bi bilo po vaše kot vinarja potrebno storiti, da bi recimo vaša pa še katera vina segla tudi tako daleč? Lejte, najprej moraš spoznati človeka, ki se če s tem ukvarja. In če bi na Japonski imeli človeka, ki bi hotel naša vina tam promovirati pa jih prodajati, bi sigurno to tudi uspelo. Če pa nima človeka tam, lahko greš tam sam, lutaš, iščeš, vendar ni tako enostavno. Ne? Brez voznika, brez distributerja ne moreš narediti nič in dokaj tega ne najdeš, je stvar mrtva. Poleg okusnega jedilnika je bil večer popestren z delčki značilne japonske kulturne dediščine. Mladci Mariborskega kluba japonskega mečevanja so prikazali borilne veščine starih mojstrov. Ukvarjamo se z japonskim mečevanjem in prenašamo japonsko tradicijo v Sloveniji in po Evropi. Treniramo pa zdaj jaido in hkrati jaijutsu, razlikuje se samo v tem, ali gre za kontakt ali ne. Hkrati delamo tudi kendo, zdaj razvijamo, začeli smo to z letošnjim letom, aktivno prakticirati in japonsko loko sredstvo, ki ga imenujemo kyudo. Kdo vas pa uči teh veden? Ja. Naš mojster je Takaki Komese Kiguchi, 21. soke, ki prihaja z Japonske in ga priznavajo na Japonskem kot zadnjega uradno živečega samuraja, ki se prenaša pač iz krvi, iz roda v rod ta veščina in on nam to preda vsako leto, pride v Slovenijo, hkrati pa gremo tudi vsako leto v Avstrijo na njegov seminar. Le kdo bi si mislil, da za nas navadnemu pitju čaja posvečajo toliko pozornosti? A na Japonskem je to pravi obred, ki zna trajati tudi 2 do 3 ure. Nam so pokazali le zelo kratko inačico. In ne samo pitje čaja, tudi obed za 2 ali pa samostojno si Japonci pripravljajo, no, seveda ne vsi, na tradicionalen način. To, kar vidimo na tej mizi, je tako imenovana večerja za 2, je tipična za onsen, to so njihove toplice ali tradicionalne restauracije, predvsem take drage restauracije ali ryokan, to je tradicionalni japonski hotel. V bistvu na hosta prijatelja, pač zaljubljenca, 2 človeka sedita na samem in si tudi sama kuhata. Tule notri se kuha riž, tule se na kamnu, ki je bojda iz Fidžija, peče losos. To je juha, ki smo jo tudi danes lahko poskusili, sobo, zrezanci iz sobe. Tule so v onigiriji, to so, ne vem, slovenske besede za to ni, je pa riž, ta ima notri umeboshi. Direkten prevod bi bil sliva, ampak je malo drugačna kot naša sliva. Okoli je alga, tule je priprave za sladico, žele, ki si ga tudi sama naredita. In ga potem stisneta skozi tole. Aha, tole mrežico. Aha. Kaj pa je v temle lepem? Ne vem, mislim, da v njem ni ničesar. Aha, ampak verjetno je nekaj za kuhanje, ja. Pripravljeno za kuhanje. Oziroma, ja, verjetno, ne vem. Tole
Mislim, da ta zelena, mislim, aha, da je wasabi, to je hren, močan hren. Ja, zelo močan. Močan, ja, hren. In tole je nastrgan ingver. Zanimiva mešanica okusov. Ja. Torej, predvidevam, da Japonci uživajo prav v tej, ne samo v pripravi, ki ima neko tradicionalno ozadje, ampak tudi v pisanosti okusov. Ja, in seveda v izgledu. Vse, na pogled je vse lepo, majhno, zelo radi, oni ne pojejo veliko. Imajo majhne skodelice, ampak pojejo več različnih stvari. Ni tako kot mi, ki, ne vem, pojemo govejo juho in zrezek in krompir in to je to. Oni veliko stvari tako pomalo pojejo in vse se naješ od tega, ampak hkrati pa okusiš, ja, različne stvari in v tem je tudi čar in lepo zgleda. Ne? Koliko časa pa traja, če bi po naše povedal, en tak japonski piknik? Oh, verjetno dolgo, ker si vzamejo čas. Že recimo čajna ceremonija, če je ta prava in traja tudi, lahko traja več ur. In vmes se tudi je, se vzame odmor, se pogovarja, se druži, se pije čaj, se zopet je. Oni si vzamejo čas za to, ni na hitro. Lahko traja tudi nekaj ur. Lastnik gostilne je priznal, da se je kulturnega večera lotil z malce treme, a je bilo polno gostišča dokaz, da smo Slovenci še kako radovedni, kaj se kuha v tujih loncih. Zgodilo se je tole lani v Dubaju, ko se me gospod Jožef Oseli me tam odpeljal, da vidim malo tudi druge kuhinje. Tam se res dogaja cel svet in nekako sem videl te Michelinove zvezdice 3 z japonsko kuhinjo. In ko sem to videl, sem rekel, to je pa res nekaj, kar tudi pri naše ni bilo nikjer, niti Slovenija tega ne bo zna in smo rekli, bomo pa to naredili. Ne? Je pa zanimivo, da ste svoje gostišče z okoli, zdi se mi, 150 sedežev napolnili do zadnjega kotička in še premalo je bilo, ne? Res je. Nekako smo pred 3 tedni dali vabila ven, saj smo hoteli, da se bi ljudje tudi pripravili na to in v zadnjem tednu je bilo kar res veliki odziv in smo napolnili do zadnjega, res. Piko na i pa je prispevalo še predstavništvo vozil Toyota v Sloveniji z 2 hibridnima voziloma. Manj fosilnih goriv in več električne energije in temu primernega pogona, kar je priusravno prava vmesna faza, glede na zdaj in glede na to, kako se bomo vozili v prihodnosti. Večer je popestrila tudi izvajalka na tradicionalno japonsko glasbilo shamisen in drašiški kvintet. Pa se jo narado naslednjega kulinaričnega srečanja v Semiču.